Pozdravljeni iz ljubljanskega studia 142, to bo današnji Takle mamo. Gremo! Na napade brezpilotnih letal na teroristične osumljence v Afganistanu in Pakistanu so nas osvoboditelji že precej navadili. Sedaj je očitno, da so pooblastila varnostno-obveščevalnih služb, tudi pod mirovnikom Obamo, še precej širša. Na zaslišanju pred Kongresno komisijo za varnostno-obveščevalne aktivnosti je direktor National Intelligence priznal, da imajo ameriške vladne agencije dovoljenje za atentate tudi ameriških državljanov, osumljenih terorističnih aktivnosti v tujini, če pripravljajo dejanja, ki bi lahko ogrozila ameriška življenja. Agencije in Ministrstvo za obrambo morajo pri tem slediti setu natančno določenih in nadzorovanih postopkov ter soglasij. Po informacijah iz vladnih krogov so v tem trenutku na seznamu za odstranitev 3 ameriški državljani. Either you are with us or you are with the terrorists. Organizacije za človekove pravice so ostro napadle takšno politiko, ki ne temelji na domači zakonodaji in mednarodnem pravu. Izvršna oblast je uzurpirala pravico, da sama brez sodišč določi, kdo je državni sovražnik. Strokovnjaki za ustavno pravo pravijo, da izvensodni uboj ameriških ali tujih državljanov kršijo 5. amandma k ameriški ustavi, prezumpcijo nedolžnosti in mednarodno pravo o človekovih pravicah. Takšno početje spodkopava mehanizme pravne države, ki je najboljše orožje proti pravim teroristom. The Director of National Intelligence surprised many on the House Intelligence Committee when he spoke frankly about the U.S. policy of allowing intelligence agencies to kill U.S. citizens abroad who would be involved in terrorist activities. The euphemism for this is direct action. We take direct action against terrorists in the intelligence community. If that direct action, we think that direct action will involve killing an American, we get specific permission to do that. Sedaj pa gremo nekam čist drugam in sicer na Bližnji vzhod. Zavrt ga šiško. New developments concerning Iran's nuclear program. President Mahmoud Ahmadinejad ordering his country's atomic energy agency to boost its uranium enrichment program today. The fact is, because we engaged, the rest of the world has really begun to see Iran the way we see it. Israel is very, very nervous across the political spectrum in Israel. This is not just the conservative government. This is all across the political spectrum in Israel. Really nervous about Iran. No question there that Iran is intending to get a nuclear weapon, and Israel simply cannot accept it. Israel sees it as an existential threat, right, that merely having the bomb, whether it intends to use it or not, would scare the bejesus out of many Israelis. And in fact, that's what they're facing now. So there is a real concern that the United States is not going to do anything about it, and Israel may have to. Še enkrat ponovimo, da ima Iran neodtujljivo pravico do bogatenja urana ali kateregakoli drugega radioaktivnega izotopa do katerekoli stopnje v civilne namene. Ta pravica izhaja iz podpisa NPT, pogodbe o neširjenju jedrskega orožja. Iran je zaradi stalnega postavljanja pogojev in groženj s sankcijami strani Zahoda napovedal ponovno bogatenje urana na 20%, torej daleč pod koncentracijo potrebno za izdelavo primitivnega jedrskega orožja. A Fox News channel investigation. I think the Iranians have sleeper cells in the United States. The risk of nuclear weapons going off in U.S. cities is the greater risk. These are devastating weapons, and they're being used more. They choose the time and the place where they can use the nuclear weapons. And where it leads is direct confrontation with the United States. V Perzijski zaliv so priplule ameriške vojaške ladje s prestreznimi sistemi, proti zalivu pa plujeta tudi 2 izraelska raketna rušilca. Gre za izjemen dogodek, saj izraelske vojaške ladje šele drugič plujejo skozi Sueški kanal. Prvič v zgodovini se je to zgodilo junija lani, ko je skozenj zaplula podmornica razreda Delfin. Raketna rušilca naj bi v Perzijski zaliv prispela konec tedna. Predstavniki izraelske oblasti ne grozijo zgolj Iranu. Že nekaj časa z retoriko in dejanji ob libanonski meji kažejo, da so se pripravljeni ponovno podati v vojno s Hezbolahom. Sirski predsednik Bašar al-Asad je v pogovoru s španskim zunanjim ministrom dejal, da Izrael nima interesa za vzpostavitev trajnega miru,
Celo obratno, vsej svoji okolici grozi z vojno. Na to izjavo se je odzval izraelski zunanji minister Lieberman. Predsednika Asada je opomnil, da bo v vsaki vojni z Izraelom Sirija ne le izgubila, oblast bosta zavedno izgubila tudi Asad in njegova družina. Sirski predstavniki so se odzvali z enako gorečnostjo. Izrael naj ne preskuša sirske odločnosti. Napad na Libanon bi pomenil odprto vojno, kjer ne bo prizanešeno izraelskim mestom. Sirija je pripravljena ne glede na to, ali se bo Izrael odločil za mir ali vojno. Zaostreno retoriko je skušal pomiriti premier Netanjahu, ki je dejal, da se je s sirskimi predstavniki pripravljen sestati brez kakršnihkoli predpogojev in začeti pogovore o trajni mirovni rešitvi. Sirija kot predpogoj zahteva izraelski umik iz Golanske planote, zasedene v vojni leta 1967. Zunanji minister Lieberman je svoje vladne kolege opozoril, da tisti, ki mislijo, da bodo teritorialne koncesije Siriji pretrgale njeno povezave z osjo zla, torej z Iranom, ali sami sebi lažejo, ali pa ne živijo v realnosti. Ja, tako je tam. Zdaj pa NATO ali NATO? NATO pa NATO. Na konferenci o varnosti v Münchnu je generalni sekretar Zveze NATO predstavil nove naloge in cilje zveze. Fizična obramba teritorija članice spreminja. NATO mora svoje interese braniti izven svojih meja. V svetu globalnih groženj in izzivov se je pomen teritorialne obrambe spremenil. Sekretar vidi izzive v hekerskih napadih, prekinjeni distribuciji energentov, jedrskem oboroževanju, piratstvu in terorizmu. Statične armade in njihovi topovi ne bodo impresionirali teroristov, piratov in računalniških hekerjev. Sodobna varnost mora vsebovati aktivnosti daleč stran od dejanskih meja zavezništva. Klimatske spremembe in tekmovanje za naravnimi bogastvi bodo povzročile nove izzive stabilnosti in varnosti. Afganistan, razpadajoča država na drugi strani planeta, predstavlja resno grožnjo varnosti doma. Od tam prihaja terorizem, ekstremizem in droge. Nevladne organizacije bi morale tesneje sodelovati s stabilizacijskimi silami na območjih konfliktov, kar pa te zavračajo, saj hočejo ostati nevtralne. NATO mora postati nov forum za razprave o globalnih varnostnih vprašanjih, ki ne bo konkurenca Združenim narodom. Sprememba vloge NATO v institucijo, ki je povezana globalno, ni stvar izbire, je stvar nuje. V Münchnu pa so se pogovarjali tudi o Afganistanu. Na münchenski konferenci je govoril tudi novi stari predsednik Afganistana Hamid Karzai. Od zveze NATO je zahteval, da njene sile takoj prenehajo z vsemi vojaškimi vpadi v lokalne skupnosti. Med takšnimi napadi je preveč ranjenih in ubitih civilistov, kar med prebivalstvom vzbuja ogorčenje. Nočne aretacije in vdori v domove se morajo končati. Afganistanska oblast mora nemudoma prevzeti popoln nadzor v boju proti Talibanom. Karzajev govor je problematičen, saj se afganistanske enote in enote ISAF-a pod poveljstvom Združenih držav pripravljajo na veliko ofenzivo v južni provinci Helmand. Poveljnik ameriških in NATO-vih enot v Afganistanu general McChrystal napoveduje, da bo operacija jasno znamenje prebivalstvu, da afganistanska vlada prevzema nadzor nad varnostjo. Prebivalstvo zaradi napovedane ofenzive množično zapušča območje. Gremo še s Kitajsko v Irak. Kitajska je privolila v odpis 80%, 8,5 milijarde dolarjev dolga, ki ga Irak dolguje njenim podjetjem. Že leta 2007 je odpisala vse iraške dolgove državi, Iraku pa pomaga s pomočjo pri obnovi infrastrukture in oživljanju gospodarstva. Korist ni le enostranska. V minulem letu sta državi podpisali trgovske sporazume v vrednosti 3,8 milijarde dolarjev. Kitajska državna naftna družba je prišla do največjih in dobičkonosnih koncesij za izkoriščanje naftnih polj v Iraku. Iz ljubljanskega studia 142. Gremo domov. Selimo se domov. Adijo.